Dajte si to grlo tak, to so taký fini vlaženie. Ok, gremo, Nina, Anja. Babica, ona sve povedala, da ga moje zvoriše mi izrejte, či si sliče stupi mačke, kar ne ve. In ste pravzaprav starši trenutno najmlajših trojčkov na srečanju trojčkov. Ja, verjetno, ja. Zgleda že tako. Kako ste pravzaprav izvedeli za to srečanje? Na internetu, na portalu Ringaraja. Rodili ste tri otroke hkrati in človek bi pričakoval, da bo naša država njihovemu očetu omogočila vsaj trikrat po 15 dni očetovskega dopusta. Pa? Ja, pa nič, samo enkrat. Samo 15 dni. Ja. Zapravi ste v bistvu ostali s tremi malčki sami. Ja. Zdaj so trojčki stari koliko? 8 mesecev pa pol. V resnici pa zatirano to, da ste ja, rodili prej? Korigirano pa 6 pa pol. In še vedno ne, 5 pa pol, ko so bili 3 meseca prej. In še vedno jih dojite? Ja, še vedno, ja. Pridna mamica. Ja. Gospod Gorazd Blanoša, vi ste trenutno tukaj oče najstarejših trojčkov. Ja, tako je. Aprila so napolnili 17 let. Kaj se je v teh 17 letih dogajalo? Kakšno je bilo življenje in kako ste pravzaprav sprejeli to, da boste imeli naenkrat tri otroke? Doživeli so marsikaj lepega, napornega. Seveda pa, ko so se trojčki rodili, si človek ne zna predstavljati, kako to zgleda. Ne? Še le kasneje vidiš, da je to ogromno dela, sicer veliko veselja, ampak veliko dela in odgovornosti. In kako je bilo, recimo, skrbeti za tri naenkrat? Finančno velik zalogaj in zelo naporno, tako da je bila zelo zlata oziroma dobrodošla pomoč staršev in ostalih sorodnikov. Kak je biti trojček, oziroma imeti sestri, dvojčiči? Pa lepo, ne? Ko se zjutraj zbudiš, dve lepi sestri te čakata, kaj češ lepšega. Kako pa, imaš zaradi tega tudi kaj več prijateljev, recimo, ki gledajo za sestro? Ja, neko je pa res, ja. Ko praznujete rojstne dneve, kako to zgleda? Ja, dosti ljudi je, dosti daril, fajne zabave so. Uživamo, ne? Odkod prihajaš? Iz Magdalena na Pohorju. Imaš dva brata, ki sta enako stara kot ti, ne? Ja. Vsak od vas ima, kot sem jaz slišala, svoj šport. Jaz imam košarko, neč imam nogomet, a jaz imam pa formulo. Je fajn imeti enako stara brata? Ja. Zakaj? Zdaj, da se lahko igramo. Internet po večer, karamba. Vidi tukaj, pacijenta 8, Gorni Rodriguez. Moja babica danes ni mogla priti, veš, so pa trojčki prišli, karamba. Malo je lulalo, da je slabo vreme, ampak no problemo. Na snežnem stadionu je letos že 7. srečanje trojčkov. Začelo se je pravzaprav takrat, ko so se tebi rodili trojčki. Kaj se je v tem času spremenilo oziroma zakaj je to srečanje pomembno? Pomembno je vedno zaradi tega, ker se vedno srečujemo tukaj vsi, ki imamo trojčke in izmenjujemo še vedno izkušnje in poglabljamo stvari, ki jih pač država ne toliko ne pomaga, ampak vsaj, da se mi med sabo lahko pomagamo. Letos je to še slovensko srečanje. Razmišljate pa, da bi srečanja razširili, ne? Tako, mi smo letos tudi ustanovili Društvo Trojčko Slovenije, oziroma po računalniku bomo tudi zdaj naredili spletno stran, tako da bo vsem dostopna, obenem pa hočemo združiti bivšo Jugoslavijo, pa te sosednje republike oziroma države, ki so tu okrog nas, Italija. Lepo se držite, pa spajte, sve da se budimo razdijem.